V celjski regiji je trenutno 9000 brezposelnih oseb. Z današnjim dnem je znova zaživel trg nepremičnin. V ponedeljek se bo v Celju odprla mestna blagajna. Parkiranje na javnih parkiriščih spet plačljivo. 30-letni Celjan zlomi do 8000 evrov. Dobar dan, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci televizije Celje v naši informativni oddaji Dogodki dneva. Na celjski območni enoti Zavoda Republike Slovenije za zaposlovanje v zadnjem obdobju ne beležijo posebnih nihanj v zaposlovanju. Trenutno je v celjski regiji brezposelnih okoli 9000 oseb, kar je sicer nekoliko več od enakega obdobja lani, a se razmere počasi umirjajo. Kot pravi direktorica celjske enote, delo na zavodu poteka normalno, le nekoliko so ga morali prilagoditi trenutnim razmeram. V času tako imenovane korona krize imajo tudi na zavodih za zaposlovanje nekoliko drugače organizirano delo. Je več vlog za prijavo v evidenco brezposelnih. Zdaj se je v bistvu cel zavod ukvarjal tudi z intervencijskim zakonom, delo na teh sklepih. Povečano je število prijav, povečano število vlog za denarna nadomestila. Po drugi strani je še pa vedno kar presenetljivo visoko število tudi zaposlitev, kar daje neko upanje, da se bo recimo po umiritvi zadev vseeno nadaljevala ta relativno dobra zgodba na Zavodu za zaposlovanje. In kako je z brezposelnostjo v celjski regiji? Zadnji uradni podatki so za mesec marec, to smo imeli 8537 brezposelnih oseb. Zdaj neuradni podatki na včerajšnji dan imamo pa 9617 oseb. Se pravi, da je nekaj, mislim, da 1039 oseb več zdaj v mesecu aprilu na celjski območni službi. To je za nekih 12% višja brezposelnost kot pretekli mesec. Tudi v Sloveniji se nekako v takšnem procentu povečalo skupno število brezposelnih. Je to bistveno več, kot smo imeli v lanskem letu. Mislim, da je za nekih 17% višja cifra. Ampak bom rekla, vsi trendi so pa ostali enaki. Imamo tudi enako približno enako strukturo, tako strani recimo po spolu, po izobrazbi, tudi delež brezposelnih invalidov nam ne narašča. Se pravi, da je kljub vsej nenormalnosti so le neki taki ustaljeni trendi. Območna služba Celje pokriva območja uradov za delo Celje, Laško, Slovenske Konjice, Šentjur, Šmarje pri Jelšah in Žalec. Za vse informacije pa jih lahko pokličete na brezplačno telefonsko številko 080 20 55. Potem, ko je vlada postopoma začela sproščati ukrepe namenjene zajezitvi širjenja koronavirusa, so danes svoja vrata odprle tudi nepremičninske agencije. Te bodo zdaj lahko potencialne kupce vodile na oglede nepremičnin. Pri tem bodo seveda morali upoštevati ustrezne preventivne ukrepe. V zadnjem mesecu in pol je bilo sicer poslov z nepremičninami malo, saj so lahko le zaključili že v preteklosti dogovorjene prodaje oziroma na kupe. Nepremičninske agencije so svoje delo v času, ko je bilo njihovo poslovanje omejeno, prilagodile novim razmeram in dejavnost izvajale le v manjši meri. 15. marca so nam prepovedali stike z kupci, z odlokom tudi ustavili poslovanje vseh posrednikov nepremičninskih, tako da smo morali vrata zapreti. Glede na to, da smo imeli še odprte posle, ki so bili v teku, te smo lahko zaključili do konca, na kar je vse ostalo potekalo bolj vizuelno, po telefonu, od doma. Strankam smo pošiljali, servisirali, mogoče malo več slik kot običajno okoli nepremičnin, pošiljali smo jim video posnetke, tako da komunikacija je potekala normalno, samo stiku nismo imeli skupaj. Zdaj v tem času karantene nam je bil fizični stik s strankami onemogočen, smo pa ta čas izkoristili predvsem za komunikacijo s strankami na daljavo, se pravi prek elektronskih medijev, elektronske pošte in telefona. Zdaj konkretnih poslov praktično ni bilo mogoče realizirati, tiste zadeve, ki smo jih imeli že odprej, smo realizirali, kaj novih pa ne v tem času.
Smo pa ta čas karantene izkoristili predvsem tudi za neka izobraževanja. Tako kot v drugih dejavnostih bo čas zaprtja tudi pri nepremičninskih agencijah vplival na prihodke, a pričakujejo, da se bo stanje na trgu dokaj hitro normaliziralo. Za našo nepremičninsko agencijo se vsak mesec izpada figurno pozna. Ampak mislim, da stvar ni tako huda, kot trenutno zgleda. Res je, da epidemija še kar traja. Ne vemo, kako dolgo še bo trajala. Upam, da se nam septembra ne vrne, ker potem bi bile pa posledice zelo, zelo hude. Ker neki sestanku je že napovedanih potencijalnih kupcev, ki čakajo, da se osedemo, da se pogovorimo o določenih stvarih. To je sigurno stvar, ki nas veseli. Je pa verjetno, sigurno bo še prisotno mesec, mesec pa pol, da bo prišli to te skupaj neke normalne tokove, da bo stvar funkcionirala, kot je funkcionirala pred koronakrizo. Nekatere nepremičninske agencije so v času epidemije iskale tudi možnosti za medsebojno povezovanje. Kot že rečeno, v tem mesecu smo v naši agenciji izkoristili predvsem za povezovanje z drugimi agencijami. V pripravi so neka nadaljna povezovanja, tako da jaz mislim, da bo v tej smeri se zdaj več dogajalo. Zdaj, ko so nepremičninske agencije spet odprle svoja vrata, so znova možni tudi ogledi nepremičnin. Pri slednjih morajo tako zaposleni v agencijah kot kupci in prodajalci spoštovati preventivne ukrepe, nošenja mask in razkuževanja. Stanje na trgu nepremičnin pa je podobno kot v začetku marca, pred uvedbo ukrepov. Ta trenutek v Celju imamo največjo povpraševanje po manjših stanovanjih, ki jih kupujejo investitorji iz cele Slovenije, ker so cene v Savinjski regiji zelo ugodne in je donos na kapital zelo primeren. Tako da teh manjših stanovanj na trgu primanjkuje. Se je pa pokazalo sedaj v času te epidemije mogoče malo večje povpraševanje po stanovanjskih hišah, po gradbenih parcelah, ker so ljudje spoznali, da ne funkcionirajo v danem trenutku v teh stanovanjih nimajo svobode gibanja. Mi računamo, da je to vpliv te korona krize, da se povpraševanje po hišah in parcelah trenutno poveča. Zdaj, kar se tiče cen, je težko napovedati, kaj se bo zdaj v prihodnosti dogajalo. Zdaj v tem mesecu se posli tako niso realizirali, v bistvu je trg stal. Kako bo to vse skupaj vplivalo na cene, bomo pa videli, predvidevamo v teh prvih parih prihodnih mesecih. V Celju je sicer v gradnji oziroma pred izvedbo kar nekaj nepremičninskih projektov, s katerimi bodo različni investitorji v knežjem mestu na trgu zagotovili tudi nova stanovanja. Javna parkirišča v mestni občini Celje bodo od ponedeljka 4. maja spet plačljiva. Bo pa mestna občina Celje svojim občankam in občanom spet omogočila plačevanje nekaterih položnic brez provizije, saj bo svoja vrata spet odprla mestna blagajna. Mestna občina Celje ponovno odpira mestno blagajno. Občankam in občanom bomo tako omogočili plačevanje nekaterih položnic brez provizije. Ponovno pa bomo uvedli plačevanje parkirnine na javnih parkiriščih, ki so od sredine marca z izjemo garažnih hiš brezplačna. Občanke in občane, ki bodo v mestni blagajni spet plačevali položnice, prosimo naj zaradi svoje varnosti in varnosti drugih dosledno upoštevajo ukrepe za zajezitev epidemije. Pri vhodu iz Ljubljanske ceste bodo lahko v uradni prostor vstopali posamično, pred vstopom in ob odhodu si bodo morali temeljito razkužiti roke, obvezna bo tudi uporaba zaščitnih mask. Tudi med čakanjem pred vhodom bo potrebno upoštevati medsebojno razdaljo pol drugega metra. Delovni čas mestne blagajne bo takšen, kot je bil pred razglasitvijo epidemije. Zaradi epidemije COVID-19 se je poraba pitne vode v mnogih objektih zmanjšala ali pa celo v celoti prekinila. V celjskem podjetju Vodovod kanalizacija opozarjajo na težave, ki bi se lahko pojavile po ponovnem odprtju objektov, kot so šole, vrtci, gostinski lokali, pa frizerski saloni, javne ustanove, turistični objekti in podobno, da pred uporabo vode za uživanje intenzivno sperajo interno vodovodno omrežje. To lahko storijo tako, da pustijo vodo na vseh pipah teči vsaj 15 minut.
Med spiranjem lahko pride tudi do pojava kalne vode. Če se voda v priporočenem času spiranja ne zbistri, je potrebno spiranje podaljšati ali pa ponoviti. Sicer pa v celjskem podjetju Vodovod kanalizacija tudi v času epidemije zagotavljajo nemoteno delovanje vodovodnega in kanalizacijskega sistema. Ves čas zagotavljajo potrebne količine pitne vode in izvajajo nadzor nad vsemi sistemi v njihovem upravljanju. Rezultati odvzetih vzorcev so pokazali, da je pitna voda skladna z zahtevami veljavnih predpisov in varna za pitje in pripravo hrane. Celjski policisti so k preiskovalnemu sodniku s kazensko ovadbo privedli 30-letnega Celjana, ki je osumljen, da je od januarja do aprila letos vlomil v dve trgovini, dva gostinska lokala in prostore podjetja. Sumijo ga tudi tatvine v trgovini. S kaznivimi dejanji je lastnikom povzročil za več kot 8000 evrov škode. Kradel je večinoma denar, cigarete, pijače, ukradel pa je tudi prenosni računalnik, več USB ključev in več parov športnih copat. Gre za starega znanca policije, saj so ga v preteklosti že večkrat obravnavali zaradi storitve kaznivih dejanj z področja kriminalitete. Večkrat je bil tudi že obsojen. 30-letnik je odvisnik od prepovedanih drog, ki si za denar za nakuple teh pridobiva izključno s storitvami kaznivih dejanj. Jutri zjutraj bodo padavine ponehale v severnih in deloma zahodnih krajih, dopoldne pa tudi na jugu in jugovzhodu. Čez dan bo spremenljivo do pretežno oblačno, pojavljale se bodo krajevne plohe ali nevihte. Ponekod bo pihal južni ali jugozahodni veter. Najnižje jutranje temperature bodo od 5 do 13, najvišje dnevne od 14 do 18, na Primorskem do 20 stopinj Celzija. V noči na soboto bo ponekod prehodno spet nekoliko izraziteje deževalo, v soboto čez dan pa bo delno jasno spremenljivo oblačnostjo, nastale bodo posamezne plohe ali nevihte. V nedeljo bo po večini sončno, popoldanske plohe bodo malo verjetne. Toliko v naši današnji informativni oddaji, zadnji dan v mesecu aprilu. Jutrišnji praznik pa preživite čim lepše. Bomo pa tudi mi v vaši družbi. Nasvidenje.